Živijo, tukaj Valentin. Danes bom govoril o razliki med sedanjim trenutkom in med tem, kar je tukaj. V sklopu raznih gibanj za osebni in duhovni razvoj se govori o tem, kako pomembno je biti z zavedanjem v sedanjem trenutku. Torej, to be here in the now, pravijo. Potem pa obstaja še druga trditev ali poziv, ki govori o tem, da smo tukaj. Kaj je torej razlika med sedaj in med tukaj? V našem umu lahko razmišljamo o preteklosti in o prihodnosti. In takrat, ko razmišljamo v teh dveh dimenzijah, vsekakor nismo pozorni na to, kaj se dogaja okoli nas v sedanjem trenutku. Zgubimo zavedanje naše bližnje okolice v sedanjem trenutku. In da ne bi preveč razmišljali o stvareh, ki niso del naše trenutne neposredne resničnosti, se zato poziva, da ne bi bili čim bolj v zavedanju sedanjega trenutka. Toda, če smo z zavedanjem v sedanjosti, je pa še vedno vprašanje, kako široko oziroma popolno je naše zavedanje. Kajti lahko delujemo iz sedanjega trenutka in si rečemo, smo tukaj, jaz sem tukaj, učinkovito diham, preprečujem, da bi me misli zapeljale v neko razmišljanje o prihodnosti ali o preteklosti v povezavi z predmeti in osebami, ki jih srečujem v sedanjem trenutku. Torej, ne dopuščam projiciranje mojih preteklih izkušenj na sedanji trenutek. Še vedno pa smo lahko ob tem zelo omejeni, ker lahko ob tem upoštevamo samo našo neposredno bližnjo realnost. Samo tisto, kar vidimo z našimi očmi v naši neposredni okolici. Druga stvar pa je, če delujemo iz točke tistega, kar je tukaj. Tukaj pa ne predstavlja samo tisto, kar mi zaznavamo za svojimi omejenimi čutili, temveč tisto, kar je tukaj, predstavlja celoten fizični svet, celotno fizično stvarstvo, ki obstaja v sedanjem trenutku, ne glede na to, kje se nahaja. Torej, ko smo zavedanjem, poleg tega, da smo v sedanjem trenutku, tudi hkrati tukaj, pomeni, da ne upoštevamo samo lastni interes, našo omejeno realnost, v smislu nekaj metrov ali kilometrov okoli našega fizičnega telesa, temveč upoštevamo tudi vso realnost, ne glede na to, kako daleč je od naše trenutne lokacije fizičnega telesa. In z takim načinom obravnavanja realnosti, z takim odnosom, potem lahko tudi upoštevamo interese vseh drugih živih bitij v celotnem stvarstvu.
In takšen odnos je tisti, ki potem omogoča, da smo resnično odgovorni in da se obnašamo kot zgledno živo bitje, ki upošteva celotno življenje, torej vsa živa bitja, ne glede na to, v kakšnih telesih so in kako so oddaljena od našega fizičnega telesa v tem trenutku. Torej, vabim vas, da v svojem odnosu do življenja ne obravnavate samo svoje trenutne ožje okolice in poleg tega, da ste razumeli pomembnost biti v trenutku, da razumete tudi pomembnost obravnavanja celotne realnosti, ki trenutno obstaja. Hvala za posluh in nasvidenje.